To je Aksa. Ima 20 let in prihaja iz Manchestra v Veliki Britaniji. Veliko časa preživi za računalnikom in prebira članke ter sledi objavam radikalnih islamskih skupin. Objave promovirajo striktno spoštovanje verskih vrednot, nekatere pa prikazujejo lagodno in bogato življenje na območju delovanja skrajne skupine. Mlada dekleta, kot je Aksa, take podobe hitro nagovorijo in že idealizirajo svoje življenje na Bližnjem vzhodu. Posnetki in zgodbe, ki jih skrajne skupine sporočajo preko medijev, pa vsekakor niso preverljive in večinoma neresnične. Njeni starši so jo opisali kot prikupno, inteligentno in vestno učenko. Nikakor niso zaznali zdaj že radikaliziranega mišljenja. Tudi sama je začela s pisanjem bloga in preden so ga angleške oblasti ukinile, je njena prisotnost na spletu obrodila več 100 prispevkov, ki jih je objavljala pod psevdonimom Umlight. Kot angažirana aktivistka je številna dekleta vodila skozi proces pridružitve islamski državi v Siriji in Iraku, na način, da jim je nudila praktične nasvete ter čustveno podporo pred odhodom v tujino. Pri napeljevanju mladih deklet ste ji pomagali tudi njeni dve sestri, Zara in Salma. Po ocenah angleškega časopisa Telegraph je že več kot 4000 posameznikov iz zahodnih držav potovalo v Sirijo in Irak, od tega več kot 550 žensk in deklet, z namenom, da se pridružijo skupini Islamska država. Prav tako sta se za to pot odločili Zara in Salma, ki sta preko spleta spoznali džihadista ter se z njima poročili takoj o prihodu v Sirijo. Kmalu zatem sta bila njuna moža ubita na bojišču in punci sta ostali prepuščeni sami sebi. Da bi skrajna skupina preživljala, sta bili prisiljeni poprijeti za orožje in se tudi sami vojaško usposabljati. Prisiljeni sta tudi nadaljevati s propagando na Twitterju, ker dnevno objavljata fotografije iz usposabljanj. Aksa, Zara in Salma so žrtve spletne manipulacije, saj je njihova življenjska pot ubrala popolnoma drugačno smer kot pot njihovih vrstnikov. Vendar to se lahko zgodi tudi Maji, Petru, Niki ali tebi. Kako lahko to preprečimo? Na več načinov lahko prijaviš propagandne vsebine in sovražni govor. Na safe.si, spletno oko. Lahko le poveš naprej, profesorju, staršem, ali pa anonimno prijaviš nelegalne vsebine policiji. Povej naprej in tako prepreči, da bi Maja, Peter in Nika delili isto usodo kot Aksa in njeni sestri. Skupaj lahko preprečimo, da bi žalostna usoda doletela žrtve spletne manipulacije.